Spoštovana gospa ministrica, Prelovnik Rupel, spoštovane slušateljice in slušatelji, lepo pozdravljeni. Naj začnem z nekimi uvodnimi mislimi. Medicinsko znanje ekstremno narašča, vedno nova znanja z področja etiologije in patogeneze, nove preiskovalne metode, nove možnosti zdravljenja, vse to nas seveda prisili do tega, da smo zdravniki izpostavljeni dejstvu, da lahko bolnike z isto boleznijo obravnavamo drugače ali še bolje. In v tem procesu odločanja pri vsakodnevnem delu nam pomagajo informacije, ki so zbrane v različnih gradivih in podprte s trdimi dokazi na izsledkih temelječe medicine. In predvsem se bom omejila na smernice, priporočila in stališča. Tako je namen moje današnje predstavitve, da osvežimo pojme, poimenovanja in opredelitve posameznih teh kategorij, potem, da predstavim pot spremljanja kliničnih priporočil in smernic, kot velja danes, in pa da se na kratko dotaknem tudi razvoja kliničnih smernic in priporočil. Vse to, kar bom danes govorila, v glavnem temelji na delu, ki smo ga začeli kot skupina entuziastov v Zdravniškem vestniku in smo potem skupaj napisali tudi dve pomembni, saj za nas zelo pomembni publikaciji, ker smo s tem ustvarili neko transparentnost na področju objavljanja pri Zdravniškem vestniku in te dve publikaciji sta na voljo tudi v prostem dostopu, tako preko Cobisa, preko Zdravniškega vestnika oziroma, če kdo želimo, tudi jaz lahko posredujem. Torej, če začnem z poimenovanjem, govorila bom o treh osnovnih pojmih, o stališčih, priporočilih, smernicah, ker smo mogoče navajeni, da beremo tudi angleške oziroma v angleškem jeziku napisane omenjene pojme. Torej, stališče je position statement oziroma position paper, potem so priporočila oziroma, ki ustrezajo recommendations oziroma consensus statements in pa smernice, vsem najbolj znana beseda guidelines oziroma clinical practice guidelines. Zdaj, tem trem bi lahko na lestvici pomembnosti dodali še navodila, ki so na eni stopnji nižje kot stališča, za smernicami pa še nacionalne smernice, ki se jih bom pa dotaknila. Torej, vsa ta besedila, vse to, bom rekla, te teksti so strokovna besedila. In zasnovo, vse, kar je v njih, je zasnovano na zagotovitvah oziroma temeljih znanstvenega raziskovalnega dela. Poleg strokovnosti in temeljne metodologije oziroma znanstveno-raziskovalnega dela so v vseh teh kategorijah tudi seveda nujno mnenja strokovnjakov, ki strokovno besedilo in vse to znanje predelajo, analizirajo v okviru strokovnih medicinskih združenj oziroma v naših stanovskih organizacijah. Zdaj pa, kje so posebnosti vsakega od teh treh pojmov? Torej, stališča so strokovno besedilo, vsekakor temeljijo na evidence-based medicini in imajo podporo oziroma nastanje v stanovskih organizacijah, torej ne v posameznikih, ne v samooklicanih skupinah, ampak v nekih delovnih skupinah oziroma združenjih, ki imajo nacionalno verodostojnost. To, kar je pa njihova, bom rekla, drugačnost od ostalih, je pa to, da niso pripravljena v celoti po standardnih merilih sistematičnega pregleda in vrednotenja dokazov. Na to se bom vrnila v dveh preglednicah naprej. Priporočilo.
Torej, ravno tako strokovno besedilo, ravno tako na znanstvenih raziskovalnih temeljih temelječa dejstva, vendar tu je pa en korak naprej. Praviloma temeljijo že na obstoječih nacionalnih in mednarodnih kliničnih smernicah. To pomeni, da so lahko nacionalne smernice Anglije, lahko so nacionalne smernice Nove Zelandije, Avstralije. Evropa ima pa v glavnem predvsem evropska, torej mednarodna klinična besedila, torej mednarodne klinične smernice. In kaj, besedila. In kaj je zdaj razlika v primerjavi z stališči? Razlika je v tem, da so pa priporočila že pripravljena po standardnih merilih s konsenzov strokovnjakov, vendar pa, kar je pa tudi pomembno in to večkrat mešamo tudi v slovenskem prostoru, da taka priporočila še ne vsebujejo sistematičnega pregleda domače strokovne literature in pa vrednotenja dokazov na osnovi te domače strokovne literature. Kaj to pomeni? To pomeni, da je znanje, nacionalno znanje, mogoče iz neke druge države, mogoče iz evropskega prostora, niso pa dodane konkretne študije, konkretne objave, konkretne analize slovenskega prostora. No, in to najvišjo nalogo in to najvišjo obliko pripravljanja strokovnega besedila imajo pa smernice. Torej so v celoti pripravljene po standardnih merilih z uporabo sistematičnega in v celoti dokumentiranega postopka, so na osnovi najvišje možne stopnje kakovosti dokazov. V njih so vključeni različni strokovnjaki, ne samo zdravniki, in pa seveda obvezno je tudi sodelovanje predstavnikov organizacij bolnikov. Rekla sem, da se bom dotaknila tudi pojma nacionalna smernica, kar pa presega kriterije, ki sem jih omenila na začetku, torej strokovno besedilo, društvo, združenje oziroma raven znanstveno-raziskovalne preglednosti. To so pa klinične smernice, ki vsebujejo tudi ekonomsko ceno vseh teh virov, kadrov, opreme, prostorov, logistično in organizacijsko izvedbo in obvladovanje tveganj. Pripravijo delovna skupina ne samo stanovskih druženj, ampak v sodelovanju s strokovnjaki ustreznih drugih strok. Tle seveda nisem naštela vseh, mislim pa na zdravstveno ekonomiko in javno zdravje predvsem. In pa takšne nacionalne smernice na tak način pripravljene imajo svoj namen, da so osnova nacionalnih zdravstvenih programov, torej da je zraven vključen tudi Republiški strokovni kolegij in pa zdravstveni svet. No, če se vrnem nazaj, torej na stališča, priporočila, klinične smernice, karkoli je zapisano v teh treh dokumentih, predvsem pa v zadnjem, kliničnih smernicah, mora vključiti stopnje kakovosti dokazov, na katerih temelji neka trditev v priporočilu oziroma smernici, in pa na stopnji posamezne trditve. Kaj iz teh dokazov, kakšna trditev izhaja? Da pokažem konkretno. To je direktno iz zdravniškega vestnika, en primer, torej stopnje dokazov malo bolj komplicirano v prvi zgornji tabeli, kjer je točno določeno za vsako stopnjo, kaj mora za tem stati, kakšen dokaz smo zbrali, kakšne študije stojijo za posameznim dokazom, in pa mogoče nekoliko bolj enostaven pregled stopnje dokazov A, B in C, kjer so mogoče za delovno skupino bolj enostavno, ker se vsa pridobljena literatura, vse članki poročila razdelijo samo na osnovne 3 kategorije. No, in potem še stopnje trditve, torej na koncu vsakega vprašanja je odgovor in ta odgovor je tak, da je postopek oziroma trditev, ki jo predlaga priporočilo ali smernica, da je to postopek in zdravljenje, ki je priporočilo, pa vse navzdol do stopnje 3, kjer pa mislimo, da je tak postopek oziroma neko dejanje, o katerem smo si zastavili vprašanje, celo škodljivo za zdravnika.
Konkreten primer je iz naše prve objavljene, bom rekla, našega prvega objavljenega kliničnega priporočila po takšnih navodilih v letu 2016. Hvala lepa profesor Kozaku in njegovi ekipi, ki je to pripravljala. No, recimo primer priporočila 1A, torej 1, da vas spomnim, randomizirane raziskave in za tem priporočilom stojijo metaanalize. In pa A pomeni, da je to visoka stopnja in da ta postopek oziroma zdravljenje to priporočilo jasno in z dokazi podprto priporoča. No pa mogoče priporočilo, ki je pa z dokazi manj močno podprto in je zaradi tega tudi stopnja moči tega priporočila stopnja nekoliko manjša, to je pa 2BC, torej gre za mnenja ekspertov in rezultati majhnih raziskav. Tu delovna skupina, ki je pripravljala ta poročila, ni našla metaanaliz za to trditev oziroma za vprašanje, ki da ta odgovor, in seveda temu primerno je tudi ocenjena moč, to je C. In pa stopnja priporočila 2B. Koristnost je vprašljiva, ni pa škode. No, in po takem sistemu se seveda gradi vsako vprašanje in vsak odgovor v priporočilih in v kliničnih smernicah. Naš entuziazem je šel naprej, ne samo, da smo poskušali uniformirati priporočila in klinične smernice za zdravniški vestnik. Želeli smo to razširiti tudi na slovenski prostor in uspeli smo to svojo pot spremljanja kliničnih smernic in priporočil predstaviti tudi zdravstvenemu svetu, ki je na svoji redni seji marca 2018 sprejel sklep, da podpira predlog poti spremljanja priporočil kliničnih smernic in nacionalnih smernic, in tale pot, ki je pred vami, še vedno velja. Torej, delovna skupina, ki niso neki naključni posamezniki, ampak se formira iz nacionalne reprezentativnega strokovnega društva, sekcije ali združenja, pripravi klinično strokovne smernice, ki jih potem pregleda ustrezno združenja. Ko je pripravljeno končno besedilo, gre končno besedilo na strokovni svet za posamezno področje in potem ga v končni fazi potrdi glavni strokovni svet Slovenskega zdravniškega društva. No in seveda tu smo tudi dopisali pomen naše nacionalne strokovne revije, torej Zdravniški vestnik. Upam, da ga poznate, to je revija Slovenskega zdravniškega društva in Slovenske medicinske akademije z glavnim namenom vzdrževanja slovenskega strokovnega medicinskega jezika in pa vzdrževanja in poenotenja in izobraževanja stroke na tem področju. No in pa še tretji sklop. Zelo sem vesela, da je, mislim, da že dr. Rems omenil, da razvoj kliničnih smernic in priporočil ni sam po sebi umeven in da, ker je ostalo nekaj denarja, leta 2003 so bile narejene prve smernice za smernice. No, seveda ta razvoj oblikovanja smernic je šel seveda tudi svoj razvoj, ampak nekako najbolj poenostavljeno povedano je, da je razvoj priporočila in klinične smernice proces. Proces, ki je načrtovan, ki se ne more pisati stihijsko, ki poteka po točno standardnih merilih in je v celoti dokumentiran. To pomeni, zdaj, če mogoče malo bolj laično povem ali pa bolj prijazno, to je eno garanje. To je eno garanje, ki traja vsaj v teh
bom rekla, smernicah evropskih, v katerih sem jaz sodelovala do zdaj in tudi v pripravi smernic za smernice po 2 do 3 leta za vsak končni izdelek. Torej, samo na hitro, kakšen je ta proces? Proces je izbira teme, kliničnih priporočil ali smernic, oblikovanje skupine za razvoj smernic, določanje obsega, oblikovanje ključnih vprašanj, na katere želimo odgovoriti v okviru nekega priporočila v smernice, iskanje dokazov, o tem sem vam pokazala samo eno, bom rekla, zbirno tabelo, ampak za to zbirno tabelo je ogromno dela, sinteza dokazov, to pomeni stopnja, s katerimi trdimo, da je nekaj res, potem v končni fazi pisanje osnutka smernic, posvetovanje z zainteresiranimi stranmi, odobritev, objava, razširjanje in izvajanje in v končni fazi posodobitev smernic. Za vsako to točko pa stojijo obrazci in kontrolni seznami. To se pravi dokumentacija vsakega koraka v procesu razvoja smernice oziroma priporočila in tule še nismo na tej stopni, to je, bom rekla, naslednja želja, da ne samo, da so oblikovno enaka oziroma podobna v zdravniškem vestniku, radi bi, seveda, govorim ne samo v svojem imenu, pa ne samo v imenu urednikov, ampak tudi mislim, da lahko kot zdravnica to rečem, da si želimo, da bi tisti, ki pišemo smernice oziroma sodelujemo pri poročilih, imeli tudi točno pripravljen proces, da nam bo to poenotenje na nacionalnem nivoju lažje. No in še sporočilo za domov, torej ni enako stališče klinično priporočilo, klinična smernica. Stališče je delo enega oddelka, ene klinike, ene skupine ekspertov, medtem ko klinično priporočilo in klinične smernice zahtevajo točno določen proces. In če želimo, da iz teh kliničnih smernicah nastanejo nacionalne smernice, se morajo v ta proces vključiti seveda tudi drugi strokovnjaki, drugih področij in strok. Pot je zaenkrat znana, upam, da vsaj v tisti del, ki je vpleten tudi zdravniški vestnik z objavami, moram reči, da mi se v zdravniškem društvu res tega držimo, torej delovna skupina, strokovno besedilo, društva pregledajo ta strokovna besedila, obravnava jih strokovni svet področja in na koncu glavni strokovni svet Slovenskega zdravniškega društva, ki gre v objavo in seveda naprej na zdravstveni svet. In pa želja za prihodnost, novo priporočila, nova smernica, enoten proces v slovenskem prostoru. Hvala lepa.